Učenci 9. A za nacionalno preverjanje znanja nimajo posebnih priprav. Snov, ki so se učili vseh 9 let, utrjuje že od začetka šolskega leta. Ne bom reševal celih počitnic NPZ-ja, zaradi tega, ker se ne vpisuje nikamor. Sem pripravljena v bistvu to, kar sem sproti delala. Ja, pripravljam se na NPZ-je, predvsem tako, da rešujemo te stare NPZ-je iz prejšnjih let. 60-minutni pisni preizkusi so enaki za vse šolarje po Sloveniji. Vsak učenec dobi svojo šifro, nato pa izpolnjene teste pregledajo učitelji ocenjevalci, ki prihajajo iz drugih šol. Mi je dosti vseeno, kako bom pisala. Živčen sem pač, ker je ena obveznost več, pa ker imamo zdaj že toliko veliko testov pa spraševanj. Pod stresom nisem, probala bom napisati kolikor bom lahko dober. Že več let dosežki nacionalnega preverjanja znanja ne smejo vplivati na ocene pri posameznih predmetih in na zaključek šolanja. Prav zato nekateri strokovnjaki ocenjujejo, da jih nekateri učenci ne jemljejo resno. Preizkusi se izjemoma upoštevajo le pri vpisu na srednjo šolo. V nekaterih osnovnih šolah se je tako že zgodilo, da so se sošolci dogovorili in vsi oddali prazne pole. Na ta način, ki jih zdaj pišemo, so mi odvečni, so mi nesmiselni, zaradi tega, ker te podatke, ko mi izvemo, koliko smo pisali, nam nič ne pomagajo, samo neke točke. Mogoče je pomembno zato, da v bistvu vidimo sami, koliko smo se naučili v teh 9 letih. Pri teh NPZ-jih bi jaz spremenil, da bi se bolj učil, da bi se upoštevalo za oceno. Junija bodo učenci dobili rezultate preverjanja, učitelji in šole pa podrobne analize za vsak predmet posebej. Glede na te podatke pa na državni ravni ugotavljajo tudi znanje generacije, a očitno učencem prvi preizkus iz matematike ne bo pokvaril prvomajskih počitnic.